Dobrodošli nazaj. Z nami sta še vedno Bernard Brščič in Tino Mamić, pogovarjamo pa se o Trumpovi globalni politiki, ki izgleda kot resničnostni šov. Zdaj, fanta, če se zdaj pogledamo to famozno Unovo stranišče, ne? To sem Tino obljubil, da bomo pokazali to fotografijo v oddaji, to je ta škatla tam zadaj, ne? Skratka, on vse posod, kamor gre v tujino na obisk, pač nosi sabo to svoje stranišče, ki je menda zlato in tako, da ne bi pač puščil biološkega vtisa v teh državah, iz katerega bi lahko te države ugotovile njegovo zdravstveno stanje. Ne? Zdaj, a se strinjate s tezo, da katerkoli drug voditelj Amerike, bodi si republikanc, bodi si demokrat, ne, recimo Bush ali pa Obama, če bi se ona dva srečala z enim Unom, ne, in on bi pripelo tisto stranišče sabo in potem bi podpisala neki, kar ni brezpogojna predaja, ne, očitno Severne Koreje, saj tako praviš ti, Bernard, bi ga doma križal, ne, in to v obeh strankah. Zakaj recimo si Trump lahko privošči tako neko srečanje in iz tega celo potegne neke pluse, kak drug voditelj ZDA pa si tega ne more privoščiti? Zdaj, tukaj je, to je špekulacija, ne? Da se iz tega ne bo nič zgodilo. Ne, ne okay, lahko da se bo kaj zgodilo, ampak kaj veš, pač, ne, tip je prišel svojim WC-om tja na sestanek in ni rekel, da bo, ne vem, v 3 letih predal oblast, razpisal demokratične volitve, dal ljudem za jest, nič od tega v bistvu ni obljubil. Obljubil je sam to, da ne bo raketiral ZDA, v resnici, če malo poenostavimo, ne? No, lahko ga bo čas prehitev in bo dejansko v 3 letih se to zgodilo, zato ker je stopil na pot reform, ki ga bo lahko nesle s sabo. Jaz ne bi bil tako kritičen do Trumpa, zato ker je to srečanje je dosežek. Ne? In ja. Zdaj, dokler ne bomo... Ne, se to se strinjamo, da je dosežek. Sam sprašujem, zakaj recimo je lahko pri Trumpu prišlo do tega srečanja, prej pa to ni bilo mogoče. To je moje vprašanje. No, kakor sem prej že rekel, ne, no, je bila gotovo želja Kima, da nekaj naredi, da se nekaj pokaže. Okay. In druga je gotovo, kar je Bernard tudi ugotovil pravilno, da se bližajo volitve, ne, v Ameriki za njihov parlament. Dobro, ampak volitve so bile tudi prej, ne? Ja, ampak te bojo zelo pomembne in lahko, če predsednik države nima v parlamentu dovolj podpore, ga lahko ovirajo. Ne? To je bilo veliko krat že v ameriški zgodovini, zato si Trump tega gotovo da noče privoščiti. Vsekakor jaz ne bi rekel, da je to samo predstava za javnost, tako z ene ali pa druge strani. In dajmo malo počakati, da bomo videli, kaj se bo iz tega rodilo. Ne spomnim se namreč nobenega takega vrhunskega srečanja, do katerega bi prišlo in da se potem ne bi nič zgodilo. Tako da jaz to skoraj dvomim. Zdaj, še ena stvar. Glede tega Kima, ne, je treba tudi v Sloveniji v Sloveniji je problem, da gledamo skozi napačna očala in na Kima in na Trumpa. Ne? In to so taka rdečkasta očala, da se vse vidi tako rdečkasto. In pri tem v Kimu smo opazili, recimo, do zdaj so v Severni Koreji niso kaj dosti govorili kritično naši mediji in politiki. Zdaj so pa začeli govoriti kritično. Zakaj? Zato, ker se je sestal s Trumpom, ki ga ti mediji in politiki ne marajo. In to je smešno. V slovensko, torej zunanjo politiko je treba pač presojati skozi oči opazovalca, ne pa razdeliti cel svet na leve in desne, na dobre in slabe, tako kot smo se mi učili na fakulteti za družbene vede, ampak je treba pač drugače presojati. Ne? Ti lahko delaš tudi, država lahko sodeluje z eno državo, ki je popolnoma druge usmeritve, če je to paše, ne? Če je to njihov interes. Ne, ne pa zdaj, da se mi se bomo, naši mediji se bo zdaj ukvarjali z demokracijo v Ameriki. Ok, v redu, to razumem, Tino. Ampak zdaj, Bernard, zate vprašanje. Ne? Zakaj recimo smo videli na tisti fotografiji malo da nezaljubljen pogled Trumpa in Kima? Ne? Tudi Trump je rekel, zelo lepo pismo mi je poslal pred srečanjem in tako naprej. Po drugi strani imamo pa zdaj fotografijo iz vrha G7, ne, ki je postala pravi spletni hit in imamo ta pogled Angele Merkel vis-a-vis Donalda Trumpa. Ne?
recimo tole. Ne? Zdaj, človek bi pričakoval, da srečanje Trumpa s Kimom zgleda takole. Ne? Srečanje Trumpa z zavezniki, ne? Zahodnimi, svojimi, znotraj NATO in tako naprej, in ostalimi pa zgleda tako, kot je zgledalo srečanje s Kimom. Zakaj se po tvoje, Bernard, Trump s Kimom boljš razume kot z Angelo Merkel in ostalimi voditelji zahodnih zaradi tega, držav? Ker to niso nobeni zavezniki. Če to žensko uničevalko Evrope pogledaš, ja. Vidiš, da je tipična predstavnica kaviar socialistov oziroma globalistov iz kluba Davos, se pravi tistih, ki nasprotujejo etnocentrični politiki, politiki America First. Jaz mislim, da ta fotografija, ki se je objavil, je antologijska, ne samo fotografija leta, tako rekoč fotografija desetletja, iz katere se lahko ogromno naučimo o nebesedni komunikaciji. Se pravi, če pogledaš premijeja Japonske Abeja in Trumpa, oba s prekrižanimi rokami in tista ofenzivna slika te ženske uničevalke Evrope, ki je pravzaprav posneta po Adolfu Hitlerju. Adolf Hitler v Wolfschanze je dejansko takole nad svojo hrastovo mizo grozeče dejal in se je prav videl, ne, se pravi, kako se znotraj G7 skupina teh uničevalcev nacionalnih držav, globalistov, usmerila proti Trumpu. In jaz mislim, da danes sploh več ne govorimo o konfliktu med levico in desnico v klasičnem pomenu, ampak med multikulti globalisti, ki jih predstavlja med drugim predstavljajo političarke, kot so Angela Merkel, pa da bom zdaj politično nekorekten, Justin Trudeau in Macron, se pravi političarke, in potem politiki, kot sta to si misli tisti, ki imajo umetne obrvi, ne? Ker vemo, da Trudeau je zadnjič umetna obrv odpadla. Ki imajo zelo radi roza barvo, ki radi ščipajo druge moške v zadnice, in na drugi strani tiste, ki so pravilno zvezani in so jim všeč slovenske lepotice, kot je recimo Melania Trump. To se zdaj zelo dobro zapelo, ja. Ampak je to po tvoje res, Tino, tudi ta osebni moment tle toliko prisoten, kakor pravi tudi Bernard, ne? A je Kim za Trumpa zdaj bolj prav dec, kakor pa te deci, ki je prej Bernard naštel, ne? To bi težko, težko oceneval, ne. Vsekakor je pa pri Kimu, ko sem bral te analize, recimo, ko sem gledal recimo njegov podpis, kakšen je, ko sem gledal njegovo obnašanje, ko gledaš to gestikulacijo in njegovo držo, njegove geste, ne, govorico telesa, se je videlo, da gre za človeka, ki je bil v podrejenem položaju. Torej, ki ni prišel kot suveren, ampak ki je prišel kot, kot nekdo, ki se zaveda, da je šipkejši. Česar drugega, na tej fotografiji, ki je, kot je rekel Bernard, nismo videli. Ne? Tam ni bilo ne, videti, na tisti ne, ampak tudi recimo, ko gledaš njegov podpis, tudi grafologi so ugotavljali, da njegov podpis izraža tudi to, da on sam živi v nekem usporednem namišljenem svetu in da ne ocenjuje realno situacijo. Ne? Tako da to gotovo njega dejansko zgodovina nosi naprej in še sam ne ve točno, kam ga bo pripeljala. Ali se vidva strinjata s tem, kar je recimo Trump navedel kot eden izmed razlogov, zakaj je predčasno zapustil to srečanje G7, namreč, da ga moti, ker to je včas bilo G8, se pravi, bila je zraven Rusija in je rekel, ne, pač narobe je, da ni Rusija zraven, Rusija bi morala biti zraven in pogovarjati bi se morala tudi z Rusijo. Ali se vidva strinjata s to njegovo tezo? Absolutno, jaz mislim, da je bilo to ena ključnih stvari v njegovem predvolilnem programu, se pravi detant z Rusijo, boljše prihodnosti na globalni ravni si z neko novo hladno vojno, ki jo je začrtil praktično vsi od Clintona, Busha do Obame in ki bi gotovo sledila, če bi bila izvoljena Clintonova, da je to spet dobrodošlo vrnitev na leto 2016 na predvolilne obljube. Potem so ga seveda vsi te
znotraj Bele hiše, njegov, pa zlasti demokrati, ki si ne želijo detanta z Rusijo, začeli s to rusko afero o vplivu na volitve obremenjevati in je ta gesta, se pravi razširitve G7 v G8 z Rusijo gotovo dobrodošla. Sam sem prepričan, da je možno svetovne probleme v multipolarnem svetu reševati ne na unilateralen način, ampak s pogovorom z vsemi deležniki. Boj proti islamski državi, proti migracijam, proti terorizmu je možen samo z sogovorništvom z drugo najpomembnejšo svetovno silo, kot je Ruska federacija. Zdaj, Tino, si vati kaj dodati? Druga najpomembnejša ni, ne? Je največja država na svetu, ampak ni pa druga najpomembnejša. Ne? Je kjera gotovo, pa je druga da je super sila, Kitajska je gotovo pomembnejša od Rusije, mogoče celo od Amerike. Ne? Tako da tu nimamo več tistega blokovske delitve na Sovjetsko zvezo in Ameriko, ampak je tu tretji player Kitajska, potem je tu Indija, ne, ki tudi izredno velika, ne, ima ta, skupaj ima ta, mislim, da 2 milijardi 800 prebivalstva. Ne. Mislim, to, mi se tega dejansko ne znamo niti predstavljati. Ja, sam Indijo si težko predstavljamo kot nekega svetovnega hegemona, ne, ali pa nekoga, ki bi poskušal to biti, ne, verjetno. No, gotovo, ampak vendarle je treba gledati tudi en tolk z zdravo pametjo oziroma s poštenostjo. Ja. Ne? G7, vemo, zakaj so noter, ne? In vemo, zakaj je v G7 enkrat že prišla Rusija za krajši čas, zato ker je pač so ji dali neke koncesije, ne? So bili neki pogovori, neki dogovori, ampak to potem ni, to je G7 plus 1. Ne? Tako da z tega stališča jaz ne bi delil mnenja. Ti pol zagovarjaš, da bi morale druge biti države biti zraven, ali da bi ustavil ne, pod te formule treba, G7. Če imamo formulo G7, vemo, zakaj je G7 in če jo spremenimo v G8, mora biti na mestu osmice ena od osmih gospodarsko najpomembnejših, najmočnejših držav. Razumem, to pa Rusija ni. Ne? Zdaj, če si preden zaključimo ta del vdaje, gremo še malo na notranje politične razmere v ZDA. Ta Trumpova politika teh carin na uvoz iz bistvu prijateljskih in zavezniških držav, vsaj včasih je bilo tako, ne? Ali mislite, da to je samo neka notranja politična poteza v funkciji teh volitev, o katerih sta govorila, teh umestnih, kongresnih in senatnih, ali gre tu res za neko prepričanje, da je Amerika do zdaj bila pač prikrajšana na tem področju in da je treba stvari postaviti na poštene temelje? Jaz mislim, da ima Trump popolnoma prav, da vso to zauzemanje za svobodno trgovino strani recimo Nemčije, Kitajske, je s figo v žepu, zaradi tega, ker če pogledaš dejanske carinske stopne, recimo za avtomobile, v Evropsko unijo znašajo 10%, v ZDA samo 2,5. Dejansko to ni svobodna trgovina, še zdaleč ni poštena trgovina in če želi udejaniti politiko America First, pomeni, da mora te gabarite svetovne trgovine spremeniti. Neuzdržno je, da Amerika na letni ravni beleži skoraj 800 milijard dolarjev primankljaja v trgovinski bilanci, 376 milijard s Kitajsko, ostalo z evropskimi državami, tako da samo zaradi tega, ker Združenim državam pritiče ta vloga izdajalca rezervne valute, se pravi, da si lahko privošči deficit brez solz, so do zdaj lahko pokrivali te enormne primankljaje. Vse na račun ameriškega delavstva, v bistvu cel Rust Belt, baza, ki je pravzaprav na koncu dneva izvolila Trumpa, je v teh državah, ki jih je blazno prizadela deindustrializacija. In je to, kar počne po mojem racionalno z vidika ameriškega slehernika in ne nazadnje seveda z vidika kongresnih in senatnih letošnjih volitev in v luči leta 2020, če želi Trump dostaviti drugi mandat, pomeni, da bo moral pokazati zid, ki ga ni zgradil niti metra do zdaj, pokazati vrnitev ameriške industrije, ker v bistvu Make America Great Again pomeni
rast ameriške industrije. Na kratko bi vaj, še zadnje vprašanje imam za oba. A pa ni bojazen, če recimo reče Trump America first, pa Putin reče Russia first, ne, pa Kitajci rečejo China first, ne, pa pol na koncu se malo pohecamo, un reče North Korea first. A ni to pol nevarno, ker to vodi potem v neko izolacijo in gre v nasprotju tega, kar smo zdaj govorili v daji, da se je potrebno pogovarjati in skupaj reševati probleme. A ni to nek nevarno tveganje, ta pač politika, da postavljaš svojo državo na prvo mesto v mednarodnih odnosih? No, ampak ravno ta politika od Trumpa je rodila sadove, ne? Prvič se je z Rusijo, so se precej zgladili odnosi in sedaj je ta velik prelom oziroma velik dogodek srečanje s Severno Korejo. Tako da očitno je to pomagalo. Jaz se ne bi strinjal s tem, da... Mi sporočajo iz režije, da bomo zdaj vam pokazali oglase in se vrnemo po oglasih.